Bog koliko si ljudi misli ako tebi štampar li na livom. Ko se dogaja? Ne vumpulit, ne vumpulit, naprimi. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi! Wuuu! Zdaj že cel teden nismo nič snemali. Kiki je bil zaseden, Sanja je bila zasedena, Liam je bil zaseden, vsi smo ta hodu zasedeni. Evo, zdaj pa Sanja tole krompir lupi, ga bo mogla narediti, da bomo mi špinaču jedli. Zdaj pa gremo pogledat našega malega popčeka, kaj dela. Risanke gleda, risanke gleda. Uživaj? Ja. Kaj si jel, čokolado si jel? Ja. Čokolado jel, bojde. Lede, Maša in Medo, njegova najljubša risanka. Tak, zdaj bomo mi lepo naredili južnico, tako po navadi. Po pa bomo šibnali lepo gor na Ravglo. Road trip, malo po goši. Če se spomnite lanskega vloga, ne? Tam smo šli na, kak se reče, sprehod med krošnjami. Da vidimo, kaj se je vse spremenilo v enem letu, Liam takrat še ni bil dost veliki, da bi zastopil, kaj se dogaja. Zdaj pa mali pubec že matematiko študira, se ne hecam se. V glavnem, vej, za kaj se gre, tako da gremo malo pa nekaj se tudi dodali in bomo videli, kak se bo zgodba spletla. Wow! Road trip! Zdaj pa te gremo mi gor končno. Liam, čak, ti se zbudo, že gledaš? Uiii! Hruško, papa. Oj, nija, hruško. Ajo, roko, drži hruškeca. Ja, gremo mi zale, se odpravljamo zale zuna je 27 stopin, je kar solidno, neke lepo poletje 27 stopin, zdaj pa sem si jaz zraven vzel dolge hlače, ene druge kratke hlače, ni da ni oblačil zravno hudje, da vidimo kako vreme bo gor, ker ne vem, pač gor piše, da bo 19 stopin samo ponavadi na, če je tu 27 je gor vedno na Rogli, minus, ja, pač 10 stopin manj, kar pomeni, da bo pol 17 stopin, to je že pa kar hladno, ha? Bomo pa videli, če drugače včasih pa če ne piha, gor je pa prav fajn. Dosegli smo naši cilj, Sanje je tako slabo prišlo, bo dvakrat bruhala tam. Ja, smo bruhat tule. Da vam povem, zmotil sem se, 23 stopin je zdaj tule. Ou, kak je toplo. Jaz pa nekaj hudje, se nam prineso. Bo novi prvi upgrade letak. Upgrade. Ja. Čaki, dobiš. Čaki, zdaj moja letake. Mija smo bila prvič, ko se je to odprlo, ne? Čist prvi dan, mislim, da. Ja, prvič. Čo ti si dan, na odprti dan smo to Mija bila. Lejte, slikice so dali gor. Neka novega je. Kaj je? Ne. Ja, zdaj gremo tu, peš, lej. Moš čičat. Drugač boš pado, bo pum. Lejta, kaka pot med krošnami. Kasi, ja, nor. Kaj je tisto? Kaj je tisto tam? Kravice so tam. Ti še kravice v živo nisi videl, el? Mislim, da je že. Nijo, pa na kmetiji, skor da doma. Na vasi. Posluša pa, je lahko vsak den. Tule je ta prava krava. Peliček, vidi. Pidi, zame mamico leti. Mamici leti. Mu. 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 Pa reči, že vlej krava, vidiš, pa se dereš mu. Končno se nekaj zanimivega dogaja. Liam samo hodi, pa Liam raziskuje, ne? To mi dva lani nisma mogla doseči tega, ker nisem mogel premigati, pa ni nič. Evo, lejte kako veselje, ne? Laufa, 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 laufa. Ne, mami, ne, mami. Greš ti, Liam, tut? Greš? Bo šel? Tako mami, pride. Opa, ne, bo šel? Ati, no. Ne, te pa mi dva ne nagrema. Mami je šla. Kako je visoko dol? Lejto. Uaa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 
Tu ni mu, prej so bile mu, tu jih ni. Letita, letita, pokaži tako, kako letita. Wow! Adi pa tule z Vovzekom som, ja pa letita v sončni zahod. O, leki bo ta šla. Tu lijam, le, tu, bo šel? Le, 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 le. Le, bo bravo, še? Še, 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 še. Še, še, še. Super. Zdaj pa, a ti vor, jak frije pa delal. Hvala je zadvigalo. Zdaj pač, da noto tam v jamo padla. Rokico. Male nogice imaš ti lijam za tu hodit, veš? Jezus Marija. Zdaj to.
prisko, kaj težko dihaš? Ja. Le to ne. Jo. Kaj ti viš, ki si? Daj, dol poglej. Dol pogledaj. Kako visoko. Visoko, visoko. Kako na vojo še imamo gor. Še to bogan. Bo mami šla na to bogan. Jaz sem prva, da sem. Kuj na trebuščka, kuj na glavo dol. Sem je poznal, da sem se zredil 20 kg od lani. Kaj sem bil tu nazadno? Ja, dejansko, skor 20. 62 kil sem imel lani, ko sem tu hodil, zdaj imam pa 80. Jaz se redim za Sanjo. Za Sanjo vrecni, jaz sem vse čerato, tako da bomo imela. Sanja bo enega rodila, pa še je zrana enega. Oboj, jel jem. Jel, kak se ti počutiš tu na roller coasteri? Že bilo zabavno. Liam pravi, kikifamily.shop, morate nekaj kupiti. Le, ki si Liam? Ti boš lepo preučil, ki si, a ti bo pa kar lepo pokazal. Bojte tamle, so slovenske konice. Nekaj v tisti jami, dole. Nekaj nad Goši smo. Tele, ravno, če pogledaš, je 88 km Zagreb. Točno tak, ne? Se vidi ravno. Puščica, ravno Zagreb je tam nekaj v vuni strani. Tamle, evo ga. Tam zadnji, notri v temi je Zagreb. Holika, molika. Tu vidiš, ja, druge, tu je države. Te pa ni tak davč. Eno, snajpo sem nabal, ono, ostro se veliko, pa bi Zagreb, vse ove ljudi. Airsoft, airsoft. Pa bi koniče ne sredali. Tu je še pa druga stran, to te stolpa, jel? Da naš samo kojince gledal. Tu pa samo Gošo vidiš, pa gor ta hotele. Tata. Pa bojde Maribor je v ono smer. Tata, vidiš, ja. Ja, in bi se zaklical. Tule piše, da je 114 km v tisto smer Triglav. Ki? Je tisto Triglav? Bitch, where? Ne vem, tule je verjetno Triglav, ali kjer je, naj nekdo napiše, kje je to. Zanimivo zgleda, da gledamo Triglav, ba je, stotega stolpa. Preživel si ti taki vzpon gor, lejte, ki smo bili čist gor na vrhi tam, pa smo gledali te delta nad Kojince. Zdaj smo še vedno v špicah gor v dreves, še vedno smo na visukem. To je pa zadnji uinek, tule, not med Gošo, še med drevami. Ko prijemo do konca, se mi pa zdi, da je to to. Fertik, konec, kurč šlus, mislim, da pol ure, mi smo zdaj bili bolj počasni, pol ure hoje, 10 evrov. 20 minut hoje je 20 evrov. Torej, vam povem, nabavite se Kiki Family majco, ker bote dali buljce, ne, pa zazmiraj bote imeli. Kiki Family pika šop. To je pravo kostje, smo tole najdeli zale. To je res pravo, Švica, pravo. Švica, viš? Je pa res? Ja, pravo, ja, če Švica. Rog je verjetno Švica. Te, pa kako se te to zgodilo, da je taki mali gamsek? Vmr? Jo. Ja, verjetno je poginil, ne, pa so pa ga pač, ja, obdelali, pa so ga shranili tu. O, lejte, tu noti so Kiki Family hudi, le. Kiki Ati, Kiki Mami, pa Kiki Liam, ne? Pač vročo je, zelo da bi jih gor imeli. Mislim pa smo, da jih bomo uporabili, pa jih nismo. Avti, autocesta, tu so ljudi spodaj, lete. Cesta je, ni autocesta. Zdaj pa ne, moš vidjeti nič. Leti naprej, leti. Kak ti letiš? Hitro pokaži, kak letiš gledalcom. Maraton. Evo, kak bi imel? Kjer ga bi imel? Kjer ga? In ga vulki ga si izberi. Kjer ga? Tuta. To bi imel. Totega? Te pa žami. Evo, super, čo. Ja. Je lepe? Ne, mimim. Boš imel mimim? Ja, tvoj. Čato. Kaj si zdaj dobo mimim? Si dobo lepo gledamo, kaj si ti izbral? Neki publik je to? Wild public? Kaj piše, da je? Ker ne, jaz pa ne, ja ti na vrej vema, kaj se je izbral. Kaj to? Ne. Ne vem, kaj to. Okej, ne, ne bomo pa te pogledali. Ogledam, mimim je, jel? Te mimim. Tvoj mim, ne? Jo, da vam ljudi povem, ne samo, da je vroče, ampak je vroče. Tak švicamo, zravno dobe se na take hudo vroče. I proti prečekovanju, ko smo si nesli opremo, gor dolge hlače, hudije, ne vem kao še vse od Kiki Familya, pa nismo nič rabili, ker je vroče, ko hudič, resno vam pravim, za znoret. Danes je tako, pa gužba je tako. Gužba tudi, ja, kude koronavirusa sploh ne obstaja. V glavnem, zale mi smo tako lačni rad, ali smo se zmatrali, utrudili, jel jam? Lej, on pa se je zalubil, toto mi vem njegov. Ja. Zalubljen je. Kako mu boš daj ime? Ja. Jaz? Kako mu boš daj ime? Jaz. Jaz bo. Te bo pa jaz. Muca mi vem bo jaz. Vredite, mi pa gremo zala jajst, ker smo lačni, nekaj gostilno, ali nekaj se bomo nedli pod goro. A ko te je tam nekaj, ja ne vem. Pač se mi zdi, tako bom jaz poimenoval. Nikolimo se bomo zavlekli. Šibamo mi lepo v pizzerijo jejst.
v Goši. Gams v Slovenski Bistrici, ne? Če koga zanima, malo reklame. A mam bomo zdaj naročiti tu v gostilnje. Kak je lepi ambijent je. V Goši notri, Liam. Srjoke bomo klicali. Kak se Srjok oglaša? Reči, Ati bo srnice klical, mami bo srnjak. Liam pije štampali kokte. Ati pije pir, mami pa kokto. Bogoj, kak si ljudi mislijo, ko tebi štampali na nalivam. Ko se dogaja? Ne, ne bom bolit, ne bom bolit, na primi. Na, na primi, tak, tak primi. Tak, ja, zdaj pa pi. Opa ne. Opa ne, ne bo opa ne, če bo lepo primel. Zdaj si pa vse mimo zdiv. Zdaj pa je bilo opa. A kak smo lepo dobri, servisirano, jel? Liam, servirano. Servisirano. Servis. Ok, sorry. Language napaka. O, le, le kak se mu sline cedijo. Vse boš dobo. Ole, a ti ima pa kmečko. Prav kmec, ti imaš pa klasiko. Vroča je, ne? Je vroča. Ja, dobiš zdaj. A ti bo narezal, pa gremo, amam. Tisti, ko ste včeraj gledali livestream na Kiki Family, ne? Je Kiki proboval pekoče omake. Tako da včeraj nisem še dosti tarpal, bom še danes malo. Pa, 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 pa. Jas, malo pekoče. Ja, Liam, pomahaj. Pomahaj gledalcem. Uživaš, ne? Še je dolačen. Po moje, da ne, ha? Tak smo se napapcali, da joj. Jel, Liam, niči smo lačni, tak smo se najedli. Da nam je še slabo zavno, še bruhamo lahko na krožnik. In smo doma, poglejte, ki smo Liamovi sobici. Ta mali zdaj gre spat. Mi smo lepo po današnji dolgi dogodivščini ful otrujeni. Je tak, mami? Mami že spi stoje. Sede. Liam pa polni energije, kude se je zjutraj zbudil, jel? Se zdi, nas nemamo ki zjutraj. Nas nemamo zjutraj, poglejte. Tema je zunaj, sami sebe vidimo. Ja. Kaj če bi pa ti šel? Ajo. Hitro, ajo. Hitro, ajo. Opa. To se frajera dela, ko vidi, da ga snimamo. Daj hitro ljubčka, pa greš, ajo. Ne. A ti ljubčka? Ne. Ne. Prav važno je, zdaj, ko ga snimamo. Ne, a ti ne boš meni ljubčka deval pred občinstvom. Uživali smo, to je najbolj važno, kot družinica. Obnavljali smo spomine iz lanskega leta, ampak letos je bilo še boljši. Drugo leto bo pa še boljši, ker bo še en družinski član zravno, to pa je Lukas, ne? Vidimo se kmalo, hvala, da ste gledali in če ste prišli do tot, lajkate toti video, morate ga lajkati, tak ga zlajkate in vidimo se kr kmalo. Pa Kiki Family vas ima rad, pa ne pozdravim počekirati kikifamily.shop, do takrat se vidimo, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you. 'Cause when it's all over